pozdravljeni, sem Špela in v naslednjih nekaj trenutkih vam želim pojasniti tisto, kar je tako težko predstaviti z besedami. Sem študentka in že 7 let od prvega letnika srednje šole osebno vpeta v program MEPI. Letos bom prejela zlato MEPI priznanje, v svoji zbirki pa že ponosno hranim bronasto in srebrno. MEPI sestavlja šport, prostovoljstvo, veščine in pustolovske odprave, ampak s tem opisom povemo premalo. MEPI je veliko več. Sama MEPI vidim kot vse priložnosti, ki mi jih je dal sam program. Ne zgolj znotraj teh 4 področij, ampak izkušnje, ki sem se jih upala sprejeti, zato ker mi je MEPI dal nek pogum, neko odpornost, idejo, da niso to problemi in strahovi, ampak zgolj izzivi, ki so lahko premagani. Če je MEPI v osnovni šoli, tudi v srednji šoli, ena izjemna obšolska dejavnost, ki ti omogoča, da preizkusiš en kup novih stvari, aktivnosti in pri tem tudi spoznaš nove prijatelje, na faksu želimo nekaj več. Starejši kot smo, ne iščemo zgolj zabave. Želimo odgovoriti na vprašanje, kaj mi MEPI da. Enako vprašanje, kot si ga postavlja Špela, študentka in udeleženka programa MEPI, si tudi mi postavljamo na zavodu MEPI. Kaj lahko ponudimo študentom? Na to vprašanje smo začeli odgovarjati leta 2018 na slavnem dogodku Ready for the Jobs of the Future. S princem Edwardom smo takrat govorili o prihodnosti. Kakšne službe bodo takrat, kakšne kompetence bodo potrebne in kakšni so kadri prihodnosti. Ugotovitve tega dogodka so, da formalna izobrazba ni več dovolj, da odpira vrata tudi neformalna izobrazba in druge metode pridobivanja znanja, kot je tudi neposredna izkušnja. Torej, to lahko strnemo v 2 besedi, in sicer program MEPI. Vendar, s poudarkom na raziskovanju interesov, poklicnih interesov, kdo sem jaz v kariernem kontekstu? In to je to, kar lahko ponudimo študentom. Tako je nastal produkt, ki ga imenujemo MEPI Karierna akademija. Je podaljšek osnovnega programa MEPI in s pomočjo Karierne akademije gradimo povezavo med podjetji, organizacijami in nadobudnimi mladimi, ki si želijo kariernega razvoja in stika z delodajalci. Kot udeleženka programa MEPI in študentka, verjamem, da smo z MEPI Karierno akademijo odgovorili na vprašanje. Mladim ponujemo priložnosti, prvo srečanje, prvi stik s potencialnim bodočim delodajalcem, da odkrijejo, kaj so njihove iskrene želje, v katerem delu se dobro počutijo, po drugi strani pa delodajalci lahko vplivajo na razvoj njihovih bodočih kadrov. Kakšne kompetence si mlada oseba prizadeva razviti? Zakaj jih bo potrebovala in katere so tiste kompetence, ki jih posamezno podjetje želi? Zaradi osebne vpetosti v program, predvsem pa tudi zato, ker vem in poznam potencial, ki ga program in mladi imamo, sem toliko bolj vesela, da ravno to govorim ravno vam. Program MEPI in MEPI Karierna akademija bosta spreminjala življenja mladih, študentov, vi pa ste naša dodana vrednost. Vsi skupaj se zavedamo pomena neformalne izobrazbe. Vi pa imate to moč in znanje, da še oplemenitite celotno MEPI izkušnjo mlade osebe. Špela je že omenila, da si želimo sodelovanja z vami. Ampak zagotovo se vam sedaj poraja vprašanje, kako lahko ravno vi pomagate pri širjenju pomembnosti neformalne izobrazbe. Na to vprašanje imam najmanj 3 odgovore. Vem pa, da lahko z skupnim sodelovanjem poiščemo še mnoge druge načine, kako lahko to storimo. Prvi odgovor je promocija. Pokažimo mladim in tudi ostalim strokovnim delavcem, s katerimi sodelujemo, kako pomembna je neformalna izobrazba in kako jo lahko postavimo ob bok formalni izobrazbi, pri tem pa tudi pričaramo sliko, kako lahko coaching pomaga pri kariernem razvoju mlade osebe. Drug odgovor je izkušnja. Z vašo pomočjo želimo mladim omogočiti, da izkusijo coaching in njegove koristi. Verjamemo, da lahko vsaka mlada oseba občuti veliko korist s tem, da se udeleži coachinga. In zato želimo, da naše mlade osebe tudi to izkusijo
in z vašo pomočjo. In tretji odgovor je izobraževanje. Skupaj izobrazimo strokovne delavce o metodičnem spremljanju in usmerjanju. Naučimo jih osnove coachinga, ki ga lahko vključujejo v njihovo mentorsko delo in tako pripomorejo k boljšemu razvoju in boljšemu usmerjanju mladih. To je samo začetek našega sodelovanja in verjamem, da lahko skupaj uspešno gradimo skupnost, ki bo cenila neformalno izobrazbo, jo postavila ob bok formalni ter skupnost, ki verjame v koristi coachinga in se ga poslužuje že pri kariernem usmerjanju mladih. Na moji mepi poti si štejem v čast, da skupaj z vami delam spremembo. Da vsem mladim omogočimo, vsem bodočim mepijocam, ki prihajajo po svoji mepi poti, da odklenejo njihov neskončni potencial.